večer vsem, ki ste se danes pridružili k tej virtualni oddaji Kulturni utrip našega doma. Nocoj je na vrsti dramska predstavitev Marijino oznanjenje, Misterij v štirih dejanjih, ki je bila igrana ob priliki 34. obletnice našega doma leta 1990. Dramo je napisal Paul Claudel, tekst te odrske zvrsti je bil preveden iz francoščine v slovenščino po Antonu Debeljaku in Mirku Mahniču. Drama je prepletena s simbolizmi, globokimi razmišljanji in še po vrhu postavljena v okvir daljnih dogodkov v Franciji za časa orleanske junakinje in svetnice Ivane Arške. Pri drami smo igrali Ana Verkors, Janez Krajnik, Jakob Huri, Boštjan Modic, Peter Kraonski, Janez Belič, Mati, Kristina Jereb, Violana, Tatjana Modic, Mara, Cilka Bregar. Režiser Frido Beznik se je s pogumom in talentom lotil tega zahtevnega dramskega dela ter izbral del teksta, ki je omogočil dinamično in kreativno poustvarjanje misterija. Scenografija v srednjeveškem stilu pa je umetniško delo Toneta Oblaka. Mladinski pevski zbor pod vodstvom Andreja Selana je pa dopolnil z zborovskimi recitacijami in z gregorijanskim petjem. Želim vsem gledalcem prijeten večer in upam, da boste uživali ob gledanju igre ravno tako, kakor smo mi pred 30 leti, ko smo bili na odru. Hvala, da nas danes spremljate. Molitev k Bogu, našemu Gospodu, v tem čudežnem času, ko je Francija razdeljena in v vojski, brez kralja in brez pomoči, nam ostane samo vera v Boga, našega Gospoda, in upanje v čudež, da je ljubezen. Najvišje med vsemi pa je ljubezen. 5, 2, 5, 10, 15 stoletij. 15 stoletij je že preteklo, odkar je Jezus naš Gospod umrl na križu. 15 stoletij. Francija, najljubša hči matere cerkve, leži v prahu pred tujci. Mladega kralja pa pelje devica, devica z Orleansa, da ga krona v stari, dobri katedrali v Reims-u. Kralja vodi devica Orleanska, a preprosti kmetje živijo v težavah. Človek je razpet med zemljo in nebom, med dobrim in zlim. In Bog je ustvaril človeka, po svoji podobi ga je ustvaril. In je videl, da je bilo dobro in ga je blagoslovil, moža in žene blagoslovil, pa v zavisti vstal v hudiči in skušal, da sta padla in sta morala proč izpred Božjega obličja. A Bog naš Gospod ni zavrgel človeka, še vedno skrbi zanj. A človek se bori z Bogom, misli, da se bori za svojo srečo, dal bi zanjo karkoli, tudi grešil bi. A Bog je naš oče, dober je in ima svoje otroke rad. Po rokah preproste device krona kralja, po rokah preproste
Kmetica stori čudež v božični noči, kajti čudež je Božje delo v človeku in v zemlji. Misteri, misteri, misteri! Čudež je misterij, ko Bog naš Gospod deluje po svoji milosti v mrtvi stvari in v živem človeku, ko poviša zemljo in jo blagoslovi, da služi človeku, da služi bližnjemu. Človek se upira, a Bog naš Gospod ga premaga svojo milostjo. Pogan je grešil, a ko je spoznal svoj greh, je vzel kazen in trpljenje nase. Vernik svete katoliške cerkve in Božji služabnik pa trpi, ker Bog tako hoče. In Božja milost ga doseže, ker Bog tako hoče. In čudež se dogodi, ker Bog tako hoče. Bog tako hoče. Misterij trpljenja, čudež odrešenja. Violana, umaknite se. Noč je, sama sva. Nisem pravi zanesljiv moški. Ne bojim se vas, stavbenik. Ubogi Peter, sami še ubiti niste mogli s svojim nožem. Samo majhna praska, ki je nihče ne opazil. Odpustite mi, Violana. Zato sem tukaj. Vi ste prva ženska, ki sem se je dotaknil. Vrah me je nenadoma popadel. A bila sem krepkejša kakor on? Zdaj sem še nevarnejši. Že moja navzočnost pomeni zlo. Ne razumem vas. Violana. Mojster Peter? Stopite ključi, da vas bom dobro videl. Ste se me že nagledali? Kdo ste, dekle? Da roka, ki se vas dotakne s poželenjem, omahne. Kaj se je zgodilo z vami zadnje leto? Že drugi dan po tem dogodku sem opazil na svojem boku ostudno bolezen. Kakšno? Gobe. Gobe? Še niste slišali o ženski, ki od glave do peta zastrta samevala po goščah in razgledala s pločevino? Kogar se loti, mora nemudoma v samoten kraj, kajti nihče ni toliko krepak, da bi se ne nalezil te bolezni. Zakaj pa vi svobodno hodite med nami? Škof mi je dal dovoljenje. A sem kljub temu redek in kratkotrajen gost, kot vidite. Le svojim delavcem se pogosteje kažem, da jim delim ukaze. Sicer pa, kdo razen mene Vidograd vse te cerkve, ki mi jih je zaupal Bog? Torej, zato vas pot ni več zanesla k nam? Da. In sedaj se vračam v raj. In jaz naj vam odklenem vrata. Ni nikogar drugega za to uslugo? Dekla rada spi, pa mi izročila ključe. Vas ni strah in groza gobovca? Bog je nad menoj in me obvaruje. Drž je naravi dober del. Cestni prah se je polegel. Mir z vami, Peter. Moram na pot. Pa stivi, Violana. Ne vrnem se več k vam. Zdaj se začenjam razkrajati, ker sem položil roko na vas. Peter, vem, da ne pričakujete od mene, da bi vam rekla, ubogi Peter, saj trpinu tolažba veselega tolažnika ni dosti vredna. A vedite, da je izbrisano vaše slabo dejanje, kolikor mene zadeva. Mir je med nami in je
ga častim in ljubim. Hvala, Violana. In zdaj bi vas nekaj vprašala. Kako je s tisto zgodbo, ki nam jo je pripovedoval moj oče? Kakšna je tista Justicija, ki jo vradite v Reimsu? Odkud ime, ki so jo dali tej novi stolnici? Justicija je v času cesarja Julijana umrla mučeniške smrti. Pri kopanju temeljev smo naleteli na njen grob z napisom: Justicija ancilla dominim pace. Bila je 8-letno dete. Šipka lobanje je bila preklana kot oreh. Nekaj mlečnih zobkov je še bil v čelusti. Ves Reim se čudi. Dogajajo se čudeži. Relikvije smo spravili v kapelo, dokler ne bo dozidano. Le zobke smo pustili kakor setev pod vogevnim kamnom. Lepo. Oče nam je še pripovedoval, da ženske dajo svoje dragulje za to zgradbo. Da, velik kup nakita že imamo. Odhod ta prstan, Violana? Jakub mi ga je dal. Čestitam. Nič ni odločeno. Oče še ni nič rekel. Vzemite, moj lepi prstan, to je vse, kar imam. Nočem. Vrš ga vzemite, ker kmalu ne bom imela več moči, da vam ga da. Kaj bo rekel vaš ženi? Prstan srca ne spremeni. Tam mi bo drugega, srebrnega. Ta je bil prelep zame. Iz samorodnega zlata je. Poljan kot vosel, vendar ne zdrobljiv. Violana, sprejmem to čisto zlato. In poljubite mojo sestro Justicijo. Je ta prstan vse, kar mi imate dati zanjo? Kaj ni dovolj, da kupi z njih kak manjši kamen? Justicija je bila velik kamen. Jaz nisem iz istega kamnoloma. Če sem že kamen, naj bom preprost delovni kamen. Tudi Justicija je bila preprosta, dokler je Bog ni poklical k mučeništvu. Ampak meni noče nihče nič hudega, naj gre med krivoverce oznanjati blagovest. Kamen si ne izbira sam prostor. Določi mu ga stavbenik. Zahvaljujem Bog, da je takoj v začetku določil moj prostor in mi ga ni treba iskati. Violana sem, štejem 18 let. Moj oče se imenuje Navalkort, materi pa pravimo Elizabeta. Moji sestri je ime Mara, mojemu zaročencu pa Jakob. Vse je jasno in urejeno in zadovoljna sem. Svobodna sem in ni mi treba skrbeti za nič. Nekdo drug me vodi, ki ve, kaj je storiti. Ga zelo ljubite? To je globoka skrivnost med nami. Blagoslovljeni bodite. Ah, kako lep je ta svet in kako sem srečna. Ah, kako lep je ta svet in kako sem nesrečen. Peter, če bi takrat stvarili z menoj po svoji volji, bi bili sedaj zato bolj radostni? Ne. In bi bila jaz še vedno tista Violana, ki ste jo ljubili? Ne. Bili bi neka druga. In kaj je bolje, Peter? Da svoje veselje delim z vsemi ali da vašo bolečino delim z vami? Čemu me silite, naj kažem strašno rano, ki je sicer ni videti? Pustite me oditi. Ne bova se več videla. Pomislite, kako zelo nesrečen sem. Težko je biti gobav in prenašati svoj lastni strup in neprenehoma čutiti smrt. In vi ste tisti, ki ste mi svojo lepoto nakopali to gorje. Saj preden sem vas videl, sem bil čist in vedrega duha. O, duša, je mogoče, da bi vas pogledal, pa ne vzljubil? Svojo ljubezen ste mi jasno pokazali. Kdo je kdaj ljubil, pa ni hlepel, da bi imel kar ljubi. Nekdo mi vzame Violano in je pustile zmedenost duha in jalovo življenje. Bogom, Violana, ne bom vas več videl. Kdo ve, če me ne boste? Z Bogom, Violana, koliko stvari še čaka, da jih napravim? Sabo nesem vaš prstan in kdo ve, če ne odnesem z njim še vaše duše. Dušo moje prijateljice Violane, ki je mojemu srcu všeč. Dušo mojega otroka, Violane,
da iz nje naredim cerkev. Z Bogom, Peter. Z Bogom, Violana. Bogi, Peter. Zakaj me tako gledaš? Oh, žena. Od dajne poroke je potekal mesec in vsak dan tega meseca je leto dne. Nekega dne Elizabeta pa sva zrasla v eno zvesti pobožnosti. In glej, med nama vznikne dete, Violana. Potem se nama drugo Črna Mara porodi, spet deklica. Večka ni bilo. No, zdaj pa ti govori. Se me ne poslušaš, kakor pa sprežiš na vrata. Ne vem, kdo naj bi prišel. Kaj vi? Saj moški ničesar ne razumete. Zdaj sta dekleti odrasli. Ne, še čisto. Komu naj damo v zakon? Se prav nič ne mudi. O, ženska lažnivost. Jakobu dam Violano. On naj mi bo na mesto sina. Pošten fant je. Naučil sem ga vsega, kar zna. Žito, živino, šege, Boga, postavo v tej deželi, umetnost. Kako govoriš? Ni izmed tistih, ki govarjajo, ampak prodaren podoben zemlji, ki sprejmejo vsako zrno. Da, a treba je vedeti, če se rada vidita. Violana napravi, kar ji rečem jaz. On pa jo ljubi, le govoriti si ne upa. Dam mu jo, če bi jo rad. Prav. Imaš še kaj povedati? Če ne grem pon. Rad bi čim prej vse uravnal. Še nekaj bi ti namreč rad povedal. Kaj je? Ana, poslušaj malo. Bojim se. Kako? Mara je spala pri meni to zimo, ko si bil bolan, pa sva kramljali. Gotovo je pridem ven. Bogatnija in spoštene hiše. Kaj mencaš? Violana je seveda starejša. No, kaj? Si prepričan, da jo ljubi? Naš kum Peter lani, ko je bil pri nas, kako jo je nenehno opazoval. In ona, kako ga je poslušala, kot da še nikdar ni videla moškega. Mara, pa se jo poznaš in veš, kako je trmasta. Če si v tebe v glavo, da vzame Jakova, kaj potem? Trda je ko železo. Jaz ne vem, mogoče bi bilo bolje. Kaj bi te neumnosti? Se prav, ni treba, da bi se takoj razjezil. Jaz sem se odločil. Jakob se oženi z Violano. Prav, pa ne se oženi z njo.
zdaj ti moram še nekaj povedati. Namenjen sem na pot. Zato se morata Jakob in Violana čim prej poročiti. In on je gospodari namesto mene. O, Bog, pa kam greš? Tjale, V mesto? K kralju? kralju vseh kraljev, v Jeruzalem. O, Jezus, mar Francija ni dovolj velika zate. Preveč nadlog je v naših krajih. Saj se nam dobro vodi. Prav to je, da smo mi srečni, drugi pa ne dovolj. Saj nismo mi krivi. Oni pa tudi ne. Ne vem, vem le, da imam tebe in 2 otroka. Saj vidiš, da je vse razburkano in vse svojega mesta pomaknjeno. In te vojne in te velike črede revežev, nobenega kralja ni več. Namesto enega papeža imamo 3. Vse se bojuje in gnete, ker jih več ne uravnavajo, težijo od zgoraj. Nič več ne moramo obstati tukaj. Mož moj, sem ti kaj hudega storila. Nisi, Elizabeta. Nič več me ne ljubiš in nič več nisi srečen z mano. Utrujen sem od sreče. Ne preziraj Božjega daru. Nisem se prenasitil Božjih dobrot in ker sem jih toliko prijel, smem največjo drugim prepustiti. Tvoja dolžnost smo mi. Nič več. Če me odvežeš, Ne odvežem te. otroka sta velika. Jakob stopi na moje mesto. Kdo te kliče proč od nas? Angel in njegova trobenta. Katera trobenta? Tista, ki nima zvoka, a jo vendar vsi slišijo. Jeruzalem je tako daleč. Raj je še dlje. In tista globoka jama, ki jo je križ izkopal, ko je bil sajen, vleče nase vse. Pa kaj more en sam romat? Nisem sam. Velik narod odhaja veselo z menoj. Ves narod mojih krajnih. Kdo ve, ali te ne bomo tu potrebovali. Kdo ve, ali me ne potrebujejo drugod? Morda bi oviral Božji ukaz, če ostanem tukaj, kjer me poslej nihče več ne potrebuje. Ah, ve, trden moški si. Še vedno je velika moja ljubezen do moje črnolase Elizabete. Moji lasje so sivi. Reci da, Elizabeta. 30 let me nisi zapustil, Ana. Kaj bo z menoj brez gospodarja in prijatelja? Potihem reci da, ki naj ju bo ločil, a vendar enak tistemu, ki naj ju je nekdaj združil. Da, Ana. Potrpi, predraga, kmalu bom nazaj. Še malo pa pride druga ločitev. Daj, pripravi mi v torbo hrane za 2 dni. Iti moram. Že danes greš. S Bogom, Elizabeta. No, prav. Poklical bom ljudi, naj pridejo. Nekaj bi jim rad povedal. Pojdi in povej, da ga ne sme vzeti. Odkot veš, da se moži? Bila sem tukaj in sem vse slišala. Tvoj oče to želi. Pojdi in reci, naj ga nikar ne jemlje ali pa se ubijem. Obesim se v drvarnici. Tiger, dobro. Takole pride mi ga vzame, ko dobro ve, da je le moj. Starejša je in oče to želi. Briga me, zmeraj vam je bila ona bolj pri srcu. Kamara jo stre. Kaj pa je še treba poleg lepote vaši Violani? Kdo pravlja se delo? Ona ali jaz? Zdaj pa na Jono se dobi. Prevzetnica. Samo šopiri se. Ampak jaz sem Mara Vrkorsova. Saj dobiš svoj delež. Seveda, varje in pečenino tam na riču. Nočem. Od nekdaj si bila hudobna. Nisi jo bala, če so te tebli. Ni Violana starejša. Kaj ji imaš očitati? Vselej naredi, kar hočeš ti. Sicer pa je prekasno, ker oče odpotuje. Zdaj se pogovarja z Violano, potem pojde do Jakoba. Pojdi ti takoj. Povej, kar sem vlekla. Reci, da se ubijem. Pojdi! Kaj veš, če te bo Jakob maral? Seveda me bo maral. Pojdi! Ne mislim, da ji bom svetovala, naj stori po tvoji volji. Le ponovila ji bom, kar si mi rekla. Boš pohiti! Novi status,
Tako, svoje dni sem bil strok kakor ti, Jakob. O nekem času jemneš, pa pride čas, ko daješ, da drugi jemljajo. Sicer pa, Jakob, odslej boš delal po svoji volji, ker zdaj boš ti tukaj gospodar. Mati, kaj je dejal? Na Božjo pot misli v Jeruzalem. Zdaj, ko bo največ delal, kaj je od nas? Dovolj je en gospodar na domačiji. Jaz grem proč. Moje mesto prevzameš ti, Jakob. Ti prevzameš to svobodno zemljo. Živina ni tukaj ni drbovna. Vimena, vodnjaki nikoli ne presahnejo. Žito je kakor zlato, slama pa trda ko železo. Ti, žanji, kar sem jaz sejal. O, dobro delo kmetovanje. Glej, sonce nam je kakor svetel junec, dež nam je bankir in Bog nam je pri delu zmeraj zvest tovariš. Primi plug, Jakob, in spravi zemlje tisti kruh, po katerem se je zahotelo samemu Bogu. Jaz grem od tot. Na mojem mestu ostaneš ti. Ubogaj tega. Zgodi naj se po vaši volji. Jolana, dete moje prvorojeno, kadar boš imela moža, nikar ne pozabi na očeta. Zakon je med seboj navesni služnost, po katerem se ženske prsi napolnijo z mlekom. In vedi, Jolana, moja duša se ne bo ločila od tvoje duše. In zdaj je prišla ura ločitve. Oče, ne bi žalostnih besed. Jakob, vzemi jo, razreši jo mojega imena. Ljubijo, kaj ti čista je ko zlato. Ljubijo vse svoje žive dni, kakor kruh, ki se ga nihče ne preobje. Ne muči je in bodi dober z njo. Tvoje je vse, razen Marinega deleža. A kdo ve, če me ona hoče? Kdo ve? Ne hočete, Violana? Oče hoče. Pa vi? Jaz tudi. Vzamem vas v Božjem imenu in vas več ne izpustim. Zdaj sta mož in žena. Kaj praviš ti, mati? Zadovoljna sem. Joče se žena. Tako ostaneva sama, stara pri loncu mleka, stari z belo volno v uhli. Otroka, na vajnem ženitovanju me ne bo. Kako to, oče? Ker odpotujem takoj zdaj, mati ti razloži. Starcu je čas odriniti, pustiti svet z njegovimi skrbmi. Daj, moj torbo, moj klobuk in plašč. Ana, dokdaj ostaneš? Eno leto? Eno ali dve, tako nekako. Sedite vsi, zadnjikrat bom delil kruh.
dobra volji. Vsem z Bogom. Bil sem vam vselej pravičen gospodar. Zdaj, ko grem, delajte kakor da sem tu, zakaj povrnem se, ko boste najmanj pričakovali. Kaj je, manj moj otrok? Zamenjala si očeta za moža? Joj, oče, joj. Povej, kdaj se vrneš? Ne morem povedati. Mogoče zjutraj, mogoče opoldan, mogoče po noči. Zbudil vas bom. Slišali boste moj korak po cesti, z Bogom. Da me želi videti to jutro. Vaša služavnica, milostni gospod. Čemu to sprenevedanje? Mar nisem vaša podložnica? Mar niste moj zapovednik postavljen od Boga? Lepo smehujte se. Vendar je res tako. Preljuba sestra, presrečen sem. Jaz nisem vaša ljuba sestra. Vaša dekla sem, kar moram biti. Vi sin tlačanske zemlje, vi niste naša krvi. Jaz sem Violanin mož. Do zdaj še ne? Jutri pa bom. Kdo ve? Premišljal sem o zgodbi, ste mi on dan pravili. Na tistem stavbeniku, po jugu zgodem jutru. Da je tisti človek gobal, so mi rekli. Nimam vas posebno rada, Jakob. Pravico pa imate, da zveste vse. Pametni ste. Nič vam ne more ostati skrito. Vendar tukajšnji ljudje ne mislijo kot vi. Govorite o Violani? Rdečica me obliva zaradi te smrkle. Sramotno je predati se na tak način. Z dušo, s telesom, s krvjo in mesom do korenin. Vem, da je vsa moja. Kako lepo rečeno, vsa moja. Oh, vidlačan, zgolj to je naše, kar smo sami ustvarili, si priborili, prigospodarili. Jaz nisem kriv, če ne ste moški in če je vaše premoženje prišlo v moje roke. Kako je ponosen in zadovoljen, še smeha ne more zatajiti. Jakob, predobro vas poznam. Kaj nisem gospodar lepega posestva? In oče je bil star, kaj ne? In malo pametnejši ste od njega, kaj? Vsak ob svojem času. Vsekakor. Škoda je. Kaj je škoda? Nasvidenje, Violani so prav in naš gospodar.
Dokažem vam, da sem zares. Potem najprej doumite tukajšnjega duha, vi pritepenec. Duha svojih gospodov prevzemite, tlačam prostaški. Saj res, ko sem srečala Violano, mi je nekaj naročila za vas. Zakaj mi niste takoj povedali? Čaka vas pri studencu. O, nevesta moja skozi vejo cvetju. Pozdravljena. Kako ste lepi. Jakob, dober dan, Jakob. Dolgo vas ni bilo. Opravki. A kaj pomeni ta lepa obleka? Oblekla sem jo zaradi vas. To je obleka tukajšnji samostan. Ženske imajo pri nas pravico, da se dvakrat oblečejo vanjo. Prvič na dan, ko so neveste. Drugič ob svoji smrti. Torej je danes res dan najine zaroke. Lahko si še premislite. Ne vem, če sem še po vaši volji. Je resnica, da hočete biti moja? Da, ljubi, vaša sem. Dobar dan, mila Violana. Dobar dan, moja žena. Ah, kako lepa je ta ura. Druge ne želim. Jutri bo še lepše. Jutri ne bom več oblekla te bleščeče obleke. Toda jutri pred vsemi ljudmi objavim svojo kraljico. Nikoli se te ne bom naveličal občudovati. O, Jakob, recite, da se vam zdim lepa. Da, Violana. Najlepša izmed vseh žensk in vam vse druge niso nič. Da, Violana, mi ne verjamete? Verjamem vam, zaupam vam, preljubi moj. A čemu nemir na vašem obrazu? Pokažite mi levo roko. Kje je prstan? Jaz sem več kot prstan. Da, Violana. Če se vam izročim, boste znali čuvati svojega otroka, ki vas ljubi. Kdo bi vas mogel iztrgati z mojih rok? Ah, kako velik je ta svet in kako sva v njem sama. Jaz bom v zvest do konca dni. Oče me je zapustil. Ne marata me niti mati, niti sestra. Ostane mi samo ta strašni človek, a jaz ga ne poznam, ne dotikajte se me. Sem parkoval? Jakob, nekaj vam moram povedati, a je tako težko. Stojte mi ob strani. Moja dota ni takšna, kakor drugih žensk. Prinašam vam molitev, zmeraj prižgan oltar in večno luč. Najini poroki ni priča človek, ampak on, Bog vsemogočni. Kdo ve, ali je čisto najino srce? Violana, jaz nisem pomožnjak, ne samostanski brat. Od mene ne gre zahtevati, da bi razumel nadzemeljske reči. Nebeščanom ne bom, zemljanom zemljo. Kmetovati pa znam, v tem mi ni nihče kos. Mogoče niti vaš oče, ki je bil star, ki ni imel svoje muhe. A ko mi je vzročil fevt in pas, je vedel, kaj dela. In to je prav. Jaz pa vas ne ljubim zato, ker je to prav. In tudi, če bi ne bilo prav, bi vas ljubila še in vedno bolj. Pustite me. Med nama ne more biti ta prav, ampak samo zvestoba in usmiljenje. Pustite me, dokler je še čas. Ne razumem vas. Kaj se zahteva od svetice drugega, kakor da bodi lepa, trenutek lepa in da diši. Potem pa je končano vse. Svetica kratko traja, a veselje, ki ga je nudila kratek hip, sodi med stvari, ki so brez začetka in brez konca. Nisem zadosti lepa, ti mar ne zadostuje moja duša, čemu bi me rad za ženo, čemu je mal bi zase, kar je le božja last. Božja dlan leži na meni in ti si brez moči, da bi me ščitil. O, Jakob, midva ne bova mož in žena na tem svetu. Violana, kaj pomenijo te nežne, te čudne, te trpke besede? Tako ste lepi, Violana, a jaz se vas bojim. Oh, ne obračaj proti meni tega obličja, ki sodi na oni svet. To ni več moja ljuba Violana. Smilite se me. Jaz sem človek brez perutnic in veselim se te družice, ki jo mi je Bog dal. In poslušal bom njen dih,
bo naslanjala glavo na mojo ramo. Človek brez razsvetljenja sem, vendar vas ljubim. Angel, kraljica, ljubica. Zaman sem vas hvalila. Torej ostanete pri sklepu, da se poročiva? Da, Violana. Zdaj vam lahko zaupam neizrekljivo skrivnost. Tolikšno, da se vam v njej srce nasiti in da ne bova nikdar več iztrgana drug drugemu. Govori. Prej mi še enkrat recite, da me ljubite. Ljubim vas. Spoznajte, daj pekoči ogenj, ki me žge. Stopite bliže. Še bliže. In posodite mi svoj nos. Kaj pomeni srebrna roža na vaši koži? Bolezen? Da. Gobe? Da. Zavrženka! Zavrženka! Zavrženka v duši in telesu! Torej me nočete več za ženo? Nikar se mi ne roga iz satanova hči! To je vaša velika ljubezen do mene. Moja duša ti je bila premalo, moje telo ti je zdaj preveč. Proč od mene! Pa bolj proč sem od tebe, ni se ti treba bati. Svojemu gobavemu prasu si stala bliže! Mojstra Petra Krauna mislite? Njega, ki ste ga poljubili! Kdo vam je to povedal? Mara vas je videla. Je res? Res je. Prekleta! Prekleta pak mila, mila, mila Violana, mila, mila Violana. Toda, še zmeraj te ljubim, Violana. Reci, če imaš kaj reči, in verjel ti bom. Reci, da ni res. Mara ne laže. Pa tudi srebrna roža, ne, ki ste jo videli na meni. Z Bogom, Violana. Z Bogom, Jakob. Kaj boste zdaj, nesrečnica? Postavo izpolnim. Od hiše grem. Odpravim se v puščavo med gobavce. Daj. Še nocoj. Prav. Da ne bo škandal. Pojdite, preoblecite se. Pozneje vam povem, kaj bo treba še storiti. Prihajata. Mislim, da se je zaroka razdala. Doba, dosegla si ga vsi hotela. Z mano se mora poročiti, ne z njo. To bo za njo celo boljše. Mora biti, tako razumeš. Kdo ti je to povedal? Na obrazu se nima videla. Ubogi Jakob, šel mi je za. Ne bi smela povedati. Ničesar nisi povedala, ničesar ne veš. Molči. Če ti kaj rečeta, stori, kako želita. Kaj je otroka? Čemu ta obleka, Violana, kako te se odpraviš od doma? Saj grem. Ti tudi? Da, mati. Jakob, kaj je med vama? Oh, nič. Pri matori sem bil. Stara je in šibka. Pred smrtjo bi rada videla in blagoslovila svojo snaho. Ne more počakati svadbe. Ne. In zdaj ob žetvi se človek utegne ženiti. Pravkar smo se z Violano prijateljsko pogovorili o tem. Sklenila sva, da potrpiva do jeseni. Dotlej pa bo ostala Violana pri moji materi. Violana, tudi ti tako želiš.
Da, mati. Še danes bi odšla? Da, še nocoj. Samo za malo časa, mati. Jaz je bom spremil. Jakob, zakaj jo pušča stran? Menite, da meni ni hudo? Kar pravi, da je pametno. In ni žalosti, mati. Me manj ne ljubite vi, Mara in Jakob, zaročenec moj. Kaj ne da, Jakob? Nič naj ne more ročiti. Poglej me, dragi. Glejte, joče, kar grem proč. Kak nežen mož, prijatelj, ki me nikoli ne zapusti. Torej ni čas za jok, ampak za radost, mati. O, mati, kako je življenje lepo in kako sem srečna. Sicer pa bo ločitev le za nekaj mesecev. Predolga za moje srce. Violana, si slišala, kako lepo je to dejal? Tak smej se no, odprite modre oči. Poglejte, Jakob, svojo ženo, kako je lepa, kadar se smehlja. Pogum, Violana. Dvomite v moji ljubezni. Lepe besede, vendar je v njih nekaj čudnega. Povej mi, dete moje, kaj je v njih? Mati, jaz ne vidim nič čudnega pri tem. Violana, če sem ti prizadela bolečino, pozabi, kar sem rekla. Mati, storili mi niste nič žalega. Naj te objaj, mati. Violana, to ni lepo. Zakaj postopa z nami taka vzgobavci? Obljubo sem storila, Kakšno? da se me nihče ne sme dotakniti. Dokler se ne vrneš? Odidite za hip. Bogo, Violana, ne boš me preslepila. Matere, ki te je rodila, ne preslepiš. Svetovala sem ti, kar se mi je zdelo najboljše. Ne očitaj mi, Violana. Reši svojo sestro, da se ne pogubi. S teboj je Bog nebeški. Poplačal ti bo. Objeti mi ne nočeš, a vsaj blagosloviti te smem. Ti mila, mila Violana. Da, mati. Violana, čas je že. Lepo idi in moli za nas. Dam ti svoje obleke in v svoj delež, Mara. Nič se ne boj. Veš, da se jih nisem dotaknila. O, moja uboga poročna obleka, ki je bila tako lepa. Včeraj je zapadel nov sneg, da je vse belo. Mraz nas reže do kosti in vsa zemlja počiva. Danes pa je sveti večer, ko se vsi ljudje dobre volje spominjajo Gospodovega rojstva. Še malo, pa bodo zvonovi dobili polnočnici in verniki si bodo s plamenicami svetili pot v cerkev. Jutri pa bo kralj Francije kronen v Remsu. Zgodil se je čudež, ko je devica Orleanska sama svojo roko premagala Angleže in sedaj vodi našega kralja na kronanje. Ves narod bo jutri v Remsu in vsi bodo peli slavu Bogu na višavah. Bog se je ozrl na zemljo in ji poslal rešenika. Bog se je ozrl tudi na Francijo in ji poslal preprosto kmečko dekle, da jo reši. Bog se je ozrl tudi na svojega zvestega umetnika, mojstra Petra Grauna, in mu povrnil glad po Božjem ozdravil Bog, tako da bo lahko dokončal veliko cerkev justicijo v slavo Božjo. Božja pota so nam nedoumljiva. Božji načrti niso naši načrti. Bog stori čudež, kadar on hoče in komur hoče.
puščavi. Kje biva Govolka? Da, je že dolgo tukaj. Že 7 let je tu in radi bi se odkrižali. Zoprno je imeti Govolko v bližini. Kaj živi čisto samo v gozdu, kakor zver? Včasih pride mašnik, da ji bere mašo. Ona je, prihaja, vrcite ji kaj, da nam ne pride preblizu. Vrcite ji kos kruha, zmrzan je, a za njo bo že. Hej, počakaj, ženska! Kam pa misliš? Ne veš, da jo nagobava? Kdo si upa pomešati svoje korake s koraki Gobavke? Jaz sem Violana, Mara, tvoja sestra. Se me nič ne bojiš? Ničesar na svetu se ne bojim. Kako je tvoj glas postal podoben materinemu? Violana, naše ljube matere ni več. Boga, mama, Bog ji daj večni mir. Očeta pa še ni nazaj. Kako pa z vama? Sta srečna? Srečna. Ljubi me, kakor jaz njega. Hvala Bogu. Violana, ne vidiš, kaj imamo na naročju? Nič ne vidim. Si slepa? Da, slišim pa, Kaj slišiš? da bivajo stvari z menoj. Pa mene tudi slišiš? Bog mi je dal spoznanje. Kaj bi rada od mene, draga sestra? Hvalila s teboj Boga, ker te je udaril z govami. Lahko je biti svetnica, kadar nam kuga pomaga pri tem. Ne vem, ker nisem svetnica. Verujem v Boga, ki mi odmenil moj delež. Je Bog s teboj, golobica, in te močno ljubi. Z menoj, kakor s vsemi vernimi. Trdo te je kaznoval. Samo kolikor sem zaslužila. Pa tisti, ki si mu izročila svoje telo, te je že pozabil? Nikomur nisem izročila svojega telesa. Mila Violana, lažniva Violana. Mar te nisem videla? Zakaj si ga poljubila tako gorko? Nesrečnež je bil Gopav. Jaz pa sem bila tako srečna tisti dan, Popolnoma nedolžno, kaj? kot deklica objame dečka. Naj ti verjamem. Pa še reči, da si mi radovoljno prepustila Jakoba. Neradovoljno, saj sem ga ljubila. Tako dobra nisem. Mar naj bi te ljubil, ko si bila Gobova? Tega nisem pričakovala. Le kdo bi ljubil Gobovko? Moje srce je čisto. Kaj pa je Jakob vedel za to? Prepričanje, da si kriva. Mati mi je povedala, da ga ljubiš. Potem sem samo še Boga slišala. Jaz ga ne bi nikoli tako zapustila. Sem ga mar jaz? Jaz bi umrla. Sem jaz mogoče še živa? Zdaj sva srečna z njim. In ščerko imava. Srčkano deklico. Bog vama daj svoj mir. Veliko je najino veselje. Tudi jaz sem poznala radost. Od tega je 8 let. In prosila sem neumnica Boga, da bi ta radost večno trajala. In Bog me je na čuden način uslišal. Bodo gobe kdaj izginile, nikoli, dokler imajo drobec umrljivega telesa, da ga žro. Bo kdaj ljubezen v mojem srcu ozdravela, nikoli, dokler bo nesmrtna duša dajala živeža. Mara, ali te tvoj mož pozna? Kateri mož pozna ženo? Dragori, ki jo je mogoče do dna poznati in ki se more do kraja podariti. Grmada ne daje samo pepela, ampak tudi plamen. Čemu ta slepi plamen, ki ne daje ne luči, ne toplote? Ni dovolj, da služi meni. V najglobje korenine mi pretira in jih osvetljuje. Ko bi le eno noč prebila v moji koži, ne bi rekla, da ta plamen nič ne žge. Joj,
Kelih trpljenja je globok, kdor se ga dotakne z usnicami, jih ne odmakne več. Potem vzemi nase še moje gore. Saj sem ga že. Moja bolečina je večja od tvoja. Večja od moje. Na, vzemi ga, tebi ga dam. Otrplo telesce čutim, leden obrazek. To je moja mala hči, njeno telesce, obrazek njen. Mrtva. Hoteli so mi jo iztrgati, pa sem zbežala z njo. Ti jo imej, Violana. Pa kaj naj s njo, Mara? Ali me ne razumeš? Mrtva je, slišiš, mrtva je. Njena duša živi v Bogu. Ampak zame je mrtva. Meni daješ le njeno telo, vse drugo daj Bogu. Ne, ne preslepiš me s tvojimi pobožnjaškimi besedami. Mleko mi vre v prsih in kriči k Bogu po tabelo kri. Ali veš, kaj se pravi spraviti na dan drobno, kričeče bitje? In babica pravi, da ne bom več rodila. Sprejmi, podvrzi se. Ne vdam se, nihče me ne pregovori. Uboga sestra, kako mrz obrazek. On še nič ne ve, ni ga bilo doma. Komu je bila podobna? Njemu, Violana. Ubogi Jakub. Nisem te prišla poslušati, kako ti je žal zanj. Kaj pa bi rada od mene? Violana, ali veš, kaj pomeni, če se duša pogubi po lastni volji na vekovaj? V meni je vrag. Ko sem tekla sem, je prepeval pesmico. Bi rada zvedela, kaj me je učil? Ne govori te strašnih reči. Potem mi daj dete živo nazaj. Marjo, Ne trpim, da bi bilo moje dete mrtvo. Marjo, v moji moči, da bi mrtve obujala kakor Bog, Čemu pa potem sploh si? da trpim in molim. Čemu trpljenje molitev, če mi ne moreš vrniti deteta? Vrni mi otroka, Violana. Usmili se me. Zahtevaj, naj vnovič ustvarim zemljo in nebo. To bi lahko, če bi bila svetnica. Svetnica moraš biti, če te nesrečnica rodi. Vrni mi mojega otroka. Zakaj me ne pustiš v miru? Zakaj me mučiš v mojem grobu? Česar nočem od tebe, samo otroka svojega. Poslušaj, Nič ne slišim. polnočnici zvoni. O, Mara, otročiček se nam je rodil. Vrni mi mojega. Moliva skupaj z vsem vesoljstvom. Te ne zebe, Mara? Zebe me samo v srce. Nič se ne boli. Tvojo bolečino sem vzela nase. In kar si mi dala, je skrito tu na mojem srcu. Ne jokaj. Zdaj ni čas za jok, ker se je že rodilo zveličanje vseh ljudi. Vidiš tisto knjigo? Vidim. Vzemi jo in beri z nje božično pravilo. Komu naj berem? Bogu, angelom, vsej zemlji. Tiste dni je od cesarja Augusta išlo povelje, naj se popiše v svet. To prvo popisovanje je bilo, ko je bil Quirini cesarski namestnik v Siriji. Hodili so se vsi popisovat, vsak v svoje mesto. Šel je torej tudi Jožef iz Galileje, iz mesta Nazaret, da bi se popisal svojo zaročeno ženo Marijo, ki je bila noseča. Ko sta bila tam, se je dopolnil čas poroda. Rodila je sina prvorojenca, ga povila v plenice in položila v jasli, ker za njo ni bilo prostora v prenočišču. V tistem kraju pa so pasljivi prenočevali pod milim nebom in bili na nočnih stražah pri svoji čredi.
se prestrašili. Angel jim je rekel, ne bojte se, glejte, oznanjam vam veliko veselje, veselje za vse ljudstvo. Rodil se vam je danes v Davidovem mestu zveličar, ki je Kristus Gospod. To vam bo znamenje, našli boste dete, v plenice povito in v jasli položeno. Violana, nisem vredna, da berem to knjigo. Vem, da sem pretrda in žal mi je. Drugačna bi morala biti. Kaj se giblje pri tebi? Kaj se giblje, Violana, povej, kaj se giblje pri tebi? Tiho, Mara. Danes je sveti dan, ko se je rodila vsa radost. Kakšna radost obstaja zame, razen da je moj otrok živ. Tudi nama se je rodil otročiček. Giblje se, spet vidi, da se giblje. Giblje se, v imenu Božjem, kaj praviš temu? Glejte, oznanjam vam veliko veselje. Na, Mara, mi hoče za zmeraj prepustiti tega otroka. Živi. Slava Bogu. Živi. Mir ljudem na zemlji. Živi. Živi in mi živimo. Živi, moj otrok, živi. Poslušaj, angelsko čiščenje zvoni v naši vasi. Kaj pa joka, moja dušica? Ali me ne poznaš? Jaz sem. Violana! Kaj to pomeni? Njene oči so bile črne, zdaj so pa modre, kakor tvoje. Magnifica, anima mea Dominum. Et exulta vestigimus meus, in Deo salutari meo. Quia respexit humilitate mancipile sue, excellim ex hoc beatam medicent omnes generationes. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Bog se je ozrl na človeštvo in mu poslal rešenika. Bog se je ozrl na Francijo in ji poslal preprosto dekle, da popelje kralja na kronanje. Bog se je ozrl na trpečega človeka in se ga je usmilil. On je gospodar nad življenjem in smrtjo. On je oče, ki ljubi svoje otroke. Posvetil je zemljo, da rodi sadove. Posvetil je mater, da rodi otroka. Za roko ga vodi in pelje po poti, ki mu jo je začrtal že pred vekovi. Posluži se zavrženega orodja, da izpelje svojo voljo. Njegova pota so skrivnostna, Duh Božji veje, koder hoče. Misterij, misterij, misterij. Kaj počneš zunaj? Zdelo se mi je, da sem slišala ropot voza spodaj v dolini.
Ničesar ne slišim. Ti ne? Jaz pa imam napeta ušesa in odprte oči. Rajši bi spala. Čutim, da ne spi zmeraj dobro. Premišljujem. Poskušam razumeti. Kaj? O najni bolni ščerki, ki bi nam skoraj umrla. Ko sem se nekega dne vrnil, so mi povedali, da si kot nora zbežala z njo. Bilo je za Božič. Na dan nedolžnih otrok pa si se vrnila z njo. Zdravo. Bila je zdrava. Res čudež. Otrok si ni več podoben. To je gotovo. Isti je seveda vendar. Ni isti. Či so se mu spremenile. Bogaj hodobnež, si to samo pazil? Zdaj vidiš, kaj se zgodi, če se bo kmešal v naše zadeve. Pogovarjaj se s svojimi. In zakaj vas čas jaš v vrata? Saj ti kar naprej poslušaš. Čakam. Koga? Svojega očeta, ki je odšel pred 7 leti. Se še spomniš dobrega starca, ki mu je bilo ime Anaverkor? Gospodan Cambernona ni bil zmeraj Jakob Curie. Če se bo vrnil, bo našel zemljo v dobrem stanju. In hišo tudi. Mislim, da se bo vrnil. Vendar ni gotovo, da bo oče, če se vrne, tako zelo zadovoljen. Mara, bo rekel pri priči. Maro je imel najrajši. Kakšna sreča, ko bo zvedel, da je na koncu ona dobila gospoda Jakova. In da vse noči spi ob njem, kakor vol meč. Pa njena mala hči, mar ne bo srečen, ko jo bo objel. Kako lep otrok, bo dejal. In kakšne lepe modre oči. To me na nekaj spominja. Kje pa je mati? Ta hip ni tukaj, gospod. Vraga, če greš v Jeruzalem, ne moreš pričakovati, da boš našel vse na kupu. 7 let je dolga doba. Mara zdaj vodi domače ognjišče. Dobar dan, Mara. Oče, kaj pomeni to odhodilo na vaših rokah? Pomagaj mi, da ga položim na mizo. Na lahko. Na lahko, fant. Tu je miza, ki sem vam na njih pred odhodom vsem lomil kruh. Dobar dan, Jakob. Dobar dan, Mara. Oba sta tu na mojem mestu in moje kraljestvo se nadaljuje v njima. In vem, da me tu čaka naša mati, ki se ji bom kmalu pridružil. Oče, čigavo je truplo, ki leži na mizi? Ne še truplo, Jakob. Ne vidiš, da še diha? Oče, kdo je? Nekaj, kar sem včeraj našel v veliki peščeni jami. Zaslišal sem glas, ki me je slabotno klical. Kobavka? Kobavka. Kdo ti je povedal? Ti to že veš? Prav gotovo ti je povedala Mara. Vas smem vprašati, zakaj ste prinesli v to spoštovano hišo, ki je moja? Kobavko? Bi naj jo rad vrgel čez prag? Ona me je prosila, naj jo nesem sem. Še lahko govorim. A gorje, kaj se je zgodilo z violanimi lepimi očmi. Ni jih več. Ali nas sliši? Ne vem. Prosi za mir. Prosi, da bi ne bil več hud nanjo. In Mara tudi, če je huda nanjo. Prosi za oproščenje. Nisem hud nanjo. Njene oči. Nima več oči. A njeno srce še zmeraj bije. Šibko, šibko. Vso noč sem poslušal srce svojega otroka, ki je bilo
poskušala me močno stisniti k sebi In srce se je potem od časa do časa ustavilo in potem spet začelo svojo udehano pot. Vam je pripovedovala tudi o meni? Je, Jakob. In tudi o tistem drugem? Bila je moja nevesta. Tisti drug je nekega majskega jutra. O kom bi rad govoril? O Petru Kraonu, o tem govavcu, mazancu in tatu. Med Violano in Petrom ni bilo greha. In kaj pravite o tem nedolžnem poljubu, ki ga mu je dala v majskem jutru? V majskem jutru. Mara prisega, da je videla tole Violano, ko je Petra Kraona nežno poljubila na ustnice. Ne. Se je vaša Mara zlagala? Ne. Meni svoji mužini ni nikoli dovolila, da bi se je dotaknil. Petra Kraona sem videl v Jeruzalemu. Ozdravel je. On je ozdravel. Jaz pa sem pogubljen. Da boš ozdravel, tudi ti sem ti prinesel te žive relikvije. Oče, imel sem tudi otroka, ki bi mi skoraj umrl. Ozdravel je. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Toda ta usta vaše hčerke, ta usta, ki ste mi dali, ta vaša hči, ki ste mi dali, ta usta niso bila več njena, bila so moja. Ženska usta pripadajo najprej Bogu, šele potem moškemu. Bogu, ki jih je pri krstu blagoslovil soljo, in samo Bog je tisti, ki mu ta usta pravijo, naj me on poljubi s poljubom svojih ust. Ni bila več prosta, dal so mi svoj prstek. Poglej ga, kako se sveti na njenem prstu. Peter Kraun mi ga je dal tam doli in nataknil sem ga drobovki nazaj na prst. V majskem jutru, oče. Vse se je smejalo okrog nje. Imela me je rada in jaz rad njo. Bila je srečna in vse so mi dal. Poslušaj, Jakob, in razumi. Bilo je prelepo, ni bilo sprejemljivo. Kaj hočete reči s tem? Jakob, otrok moj, istemu klicu, ki ga je slišal oče, je prisluhnila tudi hči. Kakšnemu klicu? Angel Gospodov je oznanil Mariji in ona je spočela od svetega duha. Kaj je spočela? Videla je vso veliko bolečino sveta okoli sebe, na dvoje pretrgano cerkev in Francijo, ki je za njo Ivana živa zgorela. Zato je poljubila govavca na usta, zavedajoča se svojega dejanja. V trenutku se je za to odločila. Glej, dekla sem Gospodova. Rešila je svet. Jaz pa sem pogubljen. Ne, Jakob ni pogubljen in Mara ni pogubljena in vajn otrok živi in Francija živi in nič ni pogubljeno in vaj upanje in blagoslova se kljub vsemu dviga zemlje do neba. Ali so noge Božjih otrok privezane na to ubogo zemljo? Ni pomembno živeti, ampak umreti. In ne tesati križ, ampak stopiti nanj z nasmehom, dati vse, kar imamo. V tem je veselje, v tem je prostost, v tem milost in večna mladost. O, Violana, otrok milosti. O, Violana, o želja moje duše, izdala si me. O, nekoristna in zaničevana ljubezen. Mila Violana, zvita Violana, o molk iz globine ženske. Mi ne boš rekla ne same besede. Moje
hvala z vitimi besedami in očarljivim nasmehom je odšla, kamor ne morem slediti. Jaz pa moram s to zastrupljeno puščico v telesu živeti še naprej. Da ni se. Slišim kmetijo, ki se prebudijo. Oče, poglejte to vašo zemljo. Vas je čakala z nasmehom na ustih. Vaše gospodstvo ni izgubilo pri vrednosti, ko sem jaz gospodaril. Saj zemlja si mi ni zneverila in tudi jaz se ji nisem. Tej zvesti, mogočni zemlji, bil sem mož na pravem mestu. Ni več čas žetve, temveč čas setve. Predolgo nas je hranila zemlja, čas jo, da jo hranim jaz s tem neprecenljivim zrnjem. Violana, me slišiš, Violana? Ne sliši. Vaš glas ne pride do nje. Mene pa bo slišala. Violana! Violana, me slišiš? Tvoja sestra sem, Violana! Njena roka premaknila se je. Ste videli? Sliši. Slišala je. Slišala je glas svoje sestre, ki se je nekega božičnega dne prebil v globino njenega drobovja. Če nora je, ste slišali, kaj je rekla? Tisti čudež in otrok. Oče nor sem, ona je nora. Povedala je po resnici. Ne. Ne, nisem nora. In ona, le poglejte, ona ve, sliši, razume. Oče, kaj je rekla? Angel Gospodov je vznanil Mariji in ona je spočela od svetega duha. In kaj pravi druga skrivnost? Glej, dekla sem Gospodova, zgodi se mi po tvoji besedi. In kaj pravi tretja skrivnost? In beseda je meso postala in med nami prebivala. In beseda je meso postala in med nami prebivala. In Marin klic, in Marin krik, in Marino dolenje je meso postalo v prsih te strahote, v prsih te sovražnice, v prsih tega bitja v razvalinah, v prsih te ogavne govavke. In otrok, ki mi ga je vzela, sem s kriki, ki so prihajali z nadrobovje, strgali ste žive mrliške jame. Svojega otroka, ki sem ga rodila in ga je ona budila. Ona je to naredila. Da. Tisto noč. Božično noč. Rekla sem ti, da je bilo deklice bolno, ni bilo mi. Bila je mrtva. Drobno, mrtvo truplo. Ti praviš, da je ona storila to? Bog. Bog je to storil, vendar sem bila jasna in močnejša. Mara je to naredila. Molči! Violana. Samo njo ima rad. Samo njo so imeli vsi radi. Samo njo so imeli vsi radi, pa glej. Njen oče jo zapusti. Njena mati na tihem daje na svete. In njen ženi, kako je verjel vanjo. To je bila vsa njihova ljubezen. Moja je drugačna. To je res. Tudi vem, da si ti vlekla Violana do tiste peščene jame. Z eno roko si jo vodila, s drugo si jo pahnila. Ve vse to? Nič mu ne uide. Sem povedal po resnici ali ne? Je bilo treba, da je bil tam moški, ki je moj raztrgan na dvoje. Je bilo treba, da je bil moj otrok, ki je ves moj raztrgan na dvoje in da je imel dve materi. Eno za telo, drugo za dušo. Jaz sem to naredila. Ne, Mara, nisi bila ti. Nekdo drug te je imel v oblasti. Mara, otrok moj, trpiš in rad bi te potolažil. Oče, moj otrok je bil mrtev in ona ga je živela.
Lepa je ta pesem, oče. Spoznala sem jo. Violana, Jakob je tu pri tebi. Je še zmeraj jezen? Ni več jezen. Oče, recite mu, da ga imam rada. Tudi on te nikoli ni jenjal Petra. Oče, recite mu, da ga imam rada. Poslušaj ga, ti molči. Petra Kraona. Petra Kraona? Recite mu, da imam rada Petra Kraona. Iz poljuba, ki sem mu ga dala, naj bi zgradil cerkev. Jo že gradijo. In mala me ima rada. Samo ona je verjela vame. Dobro poslušaj, Jakob. Moja sreča je šla po vodi. Pa kaj za to? Nihče ti ni obljubljal sreče. Delaj, to je vse, kar se od tebe terja. Sprašuj staro zemljo in vselej ti bo odgovarjala s kruhom in vinom. Jaz pa sem končala in grem ti prek. Ko boš na vrsti in bo zaslišal, kako se škripajo, odpirajo velika vrata, bom jaz že tam in ti odprem. O, nevesta moja skozi vejo cvetje. Si se spomniš? Jakob, dober dan, Jakob. Jakob, si še zmeraj tu? Tu sem. Je bila letina dobra in žito lepo? Bilo ga je, da nismo vedeli, kam z njim. Oh, kako lepa je obilna žetev. Da, Violana. Kako lepo je živeti. Živi torej in ostani z nami. A kako dobro je tudi umreti, ko je vse dopolnjeno in ko se na nas počasi spušča zamračitev kot gosta senca.